Soočenju kandidatov za dekana oziroma dekanjo, pravzaprav prvem takem soočenju, javnem soočenju kandidatov na FDV. Upajmo, da se bo ta praksa nadaljevala tudi naprej, da bo postala tradicija. Zdaj programe pač kandidatov smo si pač prebrali lahko na internetu, tako da ne bi šel v pozemanje zdaj točka, pa kakorkoli frontalno na to. Bolj se mi zdelo zanimivo, tudi ko smo zastavili pač to soočenje, da smo dali možnost zaposlenim zainteresiranim, da postavijo svoje vprašanja preko e-maila in dobili smo, najprej moram povedati to, no, da dobili smo presenetljivo število teh vprašanj, ogromno teh vprašanj, neobvladljivo dosti teh vprašanj, ki jih ne moramo vseh zdaj tukaj zastavljati, kolikorkoli so že zanimivo, tako da smo jih poskušali nekako strniti v sklope, v te najbolj pereče pravzaprav vprašanje, ki se ponavljajo. Ampak in preden pridem na ta, bi rad začel pač z enim premislekom, kar se tiče tudi tega refleksija tega formata, soočenja in kako to zgleda. Zdi se mi, da predstavlja neko zanimiv ništrice univerzitetnega in političnega življenja, da tako rečem, ker ko so kandidati za politike v javnih soočenjih pač postavljeni pred eden pred drugega, naj soočijo svoje programe, zamisli, ideje in tako naprej. Eden izmed načinov, kako se človek v tem položaju pravzaprav ogne določenim tipom vprašanje, da se sklicuje na vednost, na znanost, na strokovnjake, na univerzitetno skupnost, če povzamem. Zdaj, ko gre za položaje oblasti, tako rekoč v znotraj univerzitetnih strukturah, ker ste sami kandidati univerzitetniki, se zgodi ravno obratno, ne, pri vas upadejo obe funkciji in obranju vajnih programov, če začnem pri podobnostih, se mi zdi, je izhajalo pri obeh Obamata zastavljeno in pojmujeta seveda vsaki svoje stroke, fakulteto kot fakulteto, pač fakulteto za družbene vede. Oba pa jo nekako predelita kot bolj ali manj zaključeno organizacijsko obliko, pravljate bolj metafore organizma, bolj metafore organizacije iz dveh različnih epistemoloških skodišč. A vendar se zdi, da v eni postavitvi pač je fakulteta postavljena razmerje do okolja na nek pač zelo zdajšnji, specifičen, historičen položaj, ki je seveda položaj aktualne ekonomske krize, kjer, če zelo skrajšam in poenostavim, mogoče malo abrupno, ampak ne, ta kapitalistično urejena družba je proizvedla krizo, zato ker se je šla tega kazino kapitalizma, zadolževanja investicij in zdaj to krizo seveda prelaga, odgovornost to krizo prelaga na državo in država potem prelaga naprej na svoje sektorje, na svoje institucije, vse do fakultete oziroma univerze in potem posledično tudi fakultete. In to je tudi glavni, se mi zdi nekako glavna nit letošnjih tudi volitev za dekane in tudi v vajnih programih je to odraženo, da seveda čutite in veste, da je to glavni išu zdaj v naslednjem mandatnem obdobju. To je tudi eno izmed točk, ki seveda bomo v nadaljevanju odprli. Ampak najprej malo historijata in da grem najprej v teh prvih par vprašanj, ki jih nismo mogli groziti, ampak so tako konkretne, da bi jih kar neposredno rad zastavil. In predvsem dve oziroma tri se nanašajo še nazaj, že izhajajoč iz pač prejšnjih volitev. Prvo je to, oba vidva, ki sta bila tudi pač kandidata na prejšnjih volitvah, sta na vprašanje, ne spomnim se za točno, kdo je zastavil, kdo je zastavil vprašanje evidentiranja zaposlenih na delovnem mestu. Oba sta odgovorila nikakor. In zdaj se je ravno to pač zgodilo. Drugo vprašanje te famozne shize, eksplicitne ali pa implicitne, sociologija in politologija. In vse zanima predvsem tiste, ki niso del enega ali pa drugega, što sa, kako in kako se bosta izuzela iz svojih pač partikularnih pozicij in filmov, tako rekoč, in delovala v imenu občosti, imenu celotne skupnosti. In tretje vprašanje, tudi ponavljajoče, že tekom celega mandata, ki se je odprlo takrat in zdaj tudi pač smo ga dobili v taki drugačni obliki, enako artikulirano, vprašanje razlike, pa zdaj legalnosti, legitimnosti, volitev
akademski zbor, ki podaja legitimnost enega kandidata izvolitve in senat, ki daje legalnost drugemu in to shizo pač v vašem konkretnem primeru od lanskih volitev, ampak leti tudi isto vprašanje, vse te tri vprašanje sta za oba v vašem primeru, a bi bili recimo vi v tem primeru, če bi se ponovila ista situacija, an bi upoštevali mnenja kadanskega zbora ali ne, oziroma če bi se to v vašem primeru zgodilo, a bi vi ravnali enako. Toliko za prvi ta sklop, prvi niz prvih treh vprašanj. Kaj je bilo prvo vprašanje? Evidentiranje. Vprašanje delovanja, pač zastopata na neki splošni ravni politologijo in sociologijo, kot ste dve. Prvo je bilo evidentiranje. Evidentiranje za nazaj, se pravi oba ste na tistih volitvah obljubila, da evidentiranje ne bo. Politolog in... Kaj je evidentiranje? Evidentiranje delovno mesto, štempljanje, tako rekoč. A ja. Ja. Kdo prvi? Ladies first. Ja, bom. Torej, evidentiranje je zelo enostavno, ko ga še ni bilo, ko se ni bilo treba odločiti in meni je bolj enostavno odgovoriti na to vprašanje kot kolegu, ki je sedaj dekan. Oba dva sva apsolutno proti, bila in verjetno tudi ostala, stvar je pa praktična narava tudi. Evidentiranje prisotnosti na delovnem mestu v akademski inštituciji je nekaj, kar ne diši zelo akademski in je grozno. Revizija finančna je nekaj grdega, birokratskega in verjetno je odgovor ali bi ali ne bi, jaz bi zdaj lahko rekla, niti slučajno pod nobenimi pogoji ne bi, ampak realno, če nam grozi FDV, ki je itak ena izpostavljena institucija v akademskem slovenskem prostoru, če bi nam grozila tožba, če bi nam to zakompliciralo življenje, bi premislila in nisem 100% na kakšno bi bila končna. Torej, moje načelno stališče je ne evidentirati ljudi, ki imajo popolnoma drugačno logiko delovanja kot ljudje, za katere je bolj normalno, čeprav to je tudi vprašanje, koliko je prisotnost na delovnem mestu, pri komorkoli v današnji družbi nekaj, kar bi človek moral meriti. Ampak to je akademsko stališče, na drugi strani pa pravim, to v tem konkretnem primeru ne gre za evidentiranje prisotnosti zaradi delovne obveznosti, ampak zaradi plačila stroškov. In če bi jaz, moj odgovor bi bil, da bi poskušala najdeti najbolj praktičen način, kako se izogniti birokratske neumnosti. Ja, pri evidentiranju moram reči, ja, bil sem jasno in glasno proti temu, vendar seveda so se razmere spremenile v toliko, da nam je to A naložilo zakonodaja in B seveda tudi inšpekcijske službe. Ne? Inšpekcijske službe so kar naprej na univerzi, ne zmeri vse na vseh fakultetah, mi smo jih imeli tri, mislim, da žele doslej in seveda ti nalagajo te razne zadeve. Tu pa to ni bil edini razlog, drugi razlog je bil to, da je upravni odbor decidirano zahtevo, da moramo zaradi tega nekaj narediti. Enostavno gre za to vprašanje, ja, tu ne gre za evidentiranje delovnega časa ali kaj podobnega, tu gre enostavno samo za prisotnost na delovnem mestu, kar se veže na torej potne stroške. In ker te v celoti znašajo veliko in ker si država pač želi tu privarčevati in zato, ker je s tem v zvezi pač sprejela določene ukrepe, smo mi šli na tisti minimum, pravzaprav, ki se mi zdi, da še vzdrži inšpekcijski nadzor, to je, da se pač, da je vsem avtomatično na računalniku zadeva napisana in da se lahko zelo enostavno evidentira. Ta stvar ni simpatična, ampak to je spoštovanje zakonodaje in jaz sem jo tudi moral spoštovati. Ja. Ok,
To je prvi drugo in tretje vprašanje sta meni bistveno lažje za odgovoriti in bom bistveno krajša. Torej, jaz, vprašanje je bilo drugo, ali kako preseči to razdvojenost sociologinje, politologija, sociologija. Jaz iskreno ja ne vidim. Jaz sem sociologinja profesionalno, ampak kot kandidatka za dekanjo sem FDV-ka. Torej, jaz sem se pogovarjala tokrat veliko več z ljudmi iz cele fakultete zdaj v teku tek pripravljanja tega programa, iz različnih, iz vseh delov fakultete. In jaz mislim, da je dejansko, če se bomo šli razlik po različnih distinkcijah, sociologija in politologija so tukaj prav smešna distinkcija. Torej, če se bomo šli politike fakultete na osnovo partikularnih interesov, pol te fakultete zelo kmalo ne bo več. Torej, jaz bom, če bom dobila priložnost delovati kot dekanja, bom delovala kot dekanja FDV-ka, torej kot človek, ki mora, ki dobi funkcijo, presegati partikularne interese. Drugo vprašanje, še bolj enostavno, jaz sem nekako se mi je zdelo, da volitve potekajo na ta način in sem mislila, da so pravzaprav, tako sem razumela volitve zadnje, če jih razumem še vedno danes, da na akademskem zboru kandidati dobijo podporo, med kandidati, ki so dobili največ podpore, dva gresta naprej na senat in med tema dvema se izbere tiste, katere je meni bilo logično predvidevati, je dobil večjo podporo, če za to niso kakšne posebne razloge. Torej, jaz verjetno bi ocenila, in zdaj, vse odvisno tudi od razlike podpore na akademskem zboru. Ne? Če bi dva kandidata imeli približno enako podporo, bi se lahko pričakovalo, da senat tako tudi odloča. Tako. Če čim večja je podpora enemu kandidatu ali kandidatke, je po mojem razumevanju vloga senata bolj v potrjevanju, če ni kakšnega hudega razloga za obratno, v potrjevanju volje ljudstva, lahko rečemo, čeprav ne gre za celotno ljudstvo in tako naprej, ampak potem verjetno nekoliko poznaje. Torej, jaz sem tako razumevala in konkreten odgovor v primeru, če recimo letos bi kolega dobil veliko večino na akademskem zboru, ja, bi mi bilo res čudno, da bi zmagala na senatu. To drugo vprašanje, pravzaprav, kar se tiče legalnosti in legitimnosti, je relativno zapleteno vprašanje. Vsakdo, ki se ukvarja z družboslovjem, to ve. Najbrže je dostkrat biti v težki poziciji, pravzaprav, ko se ne spoštuje legalnosti, pa rečeš nič hudega, ker se ne spoštuje legalnost, važno, da je zadeva legitimna. Zdaj, po čem je pa legitimna ali kako je pa legitimna, je pa to tako, kot si jaz to predstavljam, kar je legitimno zame. In tu nastopijo pravzaprav, se mi zdi, problemi. Kar se mene tiče, so, ne glede na to, a zdaj mi o tem govorimo lahko na ta ali na oni način, ampak so pravila, ki so pravzaprav jasna. Akademski zbor v osnovi ne voli ničesar, akademski zbor predlaga kandidate senatu in senat je tisti, ki voli. In zdaj, kakršnokoli drugo interpretacijo tega, se mi zdi precej torej, problematična. Ta pravila so jasno zapisana. V enem modelu, ampak samo v enem modelu, bi se jih najbrž dalo spremeniti, ne? Glede na to, kar pravi Statut Univerze v Ljubljani in glede na to, kar predvideva pravzaprav zakon, ki že opredeljuje določene organe, naprimer akademski zbor, ampak to bi bilo treba sprovesti in to bi bilo treba narediti. In to bi bilo treba zahtevati, ne vem, rečemo v imenu neke legitimnosti, tudi to legitimnost pravzaprav utemeljiti, ne? In potem spremeniti pravila in potem bi pravila lahko seveda drugače delovala.
ampak dokler temu ni tako, jaz v tem pravzaprav tu ne vidim nekih velikih težav. Akademski zbor je tisti, ki predlaga kandidate za dekana in senat je tisti, ki voli dekana. Kar se pa tiče razlikovanja med politologijo in sociologijo, bom kratek, jaz mislim, da moj mandat dveh let jasno kaže, da nisem delal popolnoma nobene razlike, ne samo med temi dvemi disciplinami, ampak tudi med ostalimi disciplinami. To se mi zdi, da lahko govori vsem. Če kdo je mislil drugače, je to lahko kvečmo znotraj sociologije, ker zato dobiš seveda potem proti kandidata, ker dekan, ki je politolog, ni v redu. Ampak kolikor se bo dalo, seveda bom to poskušal preseči. Ena točka, kjer se kaže recimo ta shiza najbolj tudi vse dve, tri vprašanja smo dobili na to temo v kontekstu vrčevalnih ukrepov. Pridemo zdaj počasi na vrčevalnih ukrepov, ampak sem to točko zaključil, pa sem na hitrcu, če lahko še oba. Najbolj se mi zdi taka pereča točka so seveda te evropske študije, kjer po eni strani, če poobčim, sociologija očita politologije, da si je prisvojila te evropske študije in na drugi strani obstaja strah, da če bo izvoljena dekanja strani sociološkega taborja, da bo bodi si te študije ukinjene, bodi si ponovno prisvojene. Ne. To se ne taka, se mi zdi, najbolj tudi konkretna točka, kjer se potem ta shizma kaže. In zdaj kako, če hočete to presegati, to razliko, kako v tem primeru ravnati, recimo? Zelo na hitro pravzaprav bi odgovorila, reagirala na to, kar je zadnje bilo rečeno strani dekana. Jaz nisem kandidatka sociologije. Jaz nisem kandidatka, ki se je pojavila zaradi tega, ker je fakulteta bila nezadovoljna s politološkim dekanom. Mi smo imeli politološkega dekana že v prejšnjem vodstvu. Jaz sem kandidatka verjetno iz mnogih drugih razlogov. Nezadovoljstvo, če je del nezadovoljstva na fakulteti, je vezan na komunikacijske strategije, na razvojne strategije ali pomankanje ali teh, na veliko drugih stvari, ne pa na položaj sociologije ali politologije. Torej, to sem jaz sploh, jaz se ne čutim kot sociološka kandidatka, apsolutno. In moj konkreten odnos do evropskih študij v mandatu, ko smo skupaj sedela v vodstvu, je bilo zelo jasno, in to ne samo od sociologov, ampak tudi od drugih, evropske študije, zgodovina evropskih študij je, da so nastale v procesu bolonske prenove kot interdisciplinarni program. Če ne bi nastale kot interdisciplinarni program, ne bi nastale. In s tem je del politologije, in se mi zdi kolega Bučer konkretno bil nezadovoljen, ker jaz sem te tako razumela, se vedno mislil, da je to nenaravno, da bi to moral biti politološki program. Ampak jaz k temu zdaj ne kot nepolitologinja lahko rečem, da verjetno vsak del fakultete politološki bi si domislil še kakšen zelo odličen politološki program, komunikologi bi si domislili kakšen odličen komunikološki, kulturologi in tako naprej. Torej, takrat je bilo zmenjeno, imamo toliko programov, kateder in oddelkov in imamo še enega specifičnega, drugačnega, interdisciplinarnega in to je bil legitimiteta tega programa je bila bazirana na interdisciplinarnosti. In zdaj obrniti celo zgodbo in reči, ampak to ni dobro, to ni kvalitetno, je majčkan problematično. Ja, ne vem, pravzaprav jaz na to zadevo gledam precej različno, zato da ta program je kakršen je, tako kot je bil akreditiran in kot tak seveda mislim se izvaja, lahko se ga ponovno reformira, ne vem, predela, odvisno pač najbrž je treba neke usporednice imati za tem, kaj v svetu te programi pomenijo. Moram pa reči, da je to relativno atraktiven program, predvsem torej tudi za nastopanje na tujih trgih. In to je program,
ki ga bomo zdaj mi začeli prodajati vsaj v dveh tujih institucijah. Najbrž bo tega lahko še več. Seveda se je pa treba zavedati, da bo ta program tako, kot bo šel na tujo institucijo, seveda tam tudi mutiral, ker bo moral biti prilagojen njihovim posebnostim in to moramo seveda potem mi tudi pri nam akreditirati na ta način za vsak program, ki se izvaja v tujini posebej. Tako da vsaj, kar se mene tiče, kakšnih posebnih programov, posebnih težav okoli tega ne vidim. Kadarkoli bo prišla na vrsta akreditacija, se mi lahko seveda spet o tem pogovarjamo. Ne? Zdaj, če pridemo počasi na to, mislim, da je tudi najbolj pereča točka, kot že rečeno, tudi tisto, kar ste oba počrtala, da je kontekst programa dela vodstva, pač ta kontekst, ki ga program kakšnega koli resnega vodstva ne more ne upoštevati za svoje delovanje in to je pač vprašanje varčevalnih ukrepov. Pač oba poudarjata to, da treba po eni strani ohraniti in kvantiteto in kvaliteto dela tukaj vsaj na isti ravni, po drugi strani pa iskati razvojne možnosti v tujini, v tržnih programih, v pač združevanju programov in tako naprej. Zdaj, iz tega, kar smo lahko razbrali do sedaj implementacije varčevalnih ukrepov, pa se situacija zrisuje in tukaj en niz schiz in razlik, ki se spet pojavljajo in vajne funkcije kot dekanov bo tudi, kako se sočiti s temi schizami. Ena taka najbolj zelo očitna, tudi že, ki se je že dogajala z implementacijo varčevalnih ukrepov, je bilo pač ta, da na eni strani pač akademski kader, ki še vedno razpravlja in debatira in kako izven tiste zakonsko določene, seveda omejitve so padle, ampak zdaj kako znotraj akademskega kadra implementirati varčevalne ukrepe in pač podati neke razvojne podarke. Na drugi strani pa predvsem najprej bi na to skupino se ozoril, ker se mi zdi, da jih je najbolj pač prizadelo to, na strokovne službe pa, ki so že pa se dvojno varčevalne ukrepe, enkrat strani pač zakonskih določil, drugi strani organizacije same fakultete in kako vidite to razmerje, mislim, zelo očitna razlika, ki ni zdaj vprašanje, to ni nominalna razlika, ni vprašanje zgolj perspektive, ampak tudi zelo realno oprijemljiva razlika v plačnih razredih, v obveznostih, v načinu, kako se implementira varčevalne ukrepe. Gremo potem še naprej znotraj same akademske skupnosti, ampak razmeru najprej te akademske skupnosti, ki ima tako rečem, so suvereniteto odločanja od akademskega zbora do senata, na drugi strani strokovne službe, ki so pač strokovne službe. Ne. Kako namravate ravnati v razmerju do tega vprašanja naprej? Nisem 100%, če sem dobro razumela pod vprašanja, ki so bila zastavljena, ampak načeloma. To, tako kot si rekel, to, da denarja ni in da ga je vse manje dejstvo, pred katerim ne moramo se zatiskati oči. In da je tukaj se lahko naredijo dve stvari. In mene se zdi, kot prvo mogoče uvodoma, to vodstvo je padlo v eno zelo, zelo grdo situacijo. To ni nobenega dvoma. In mislim, da nekatere stvari so bile začete dobro, nekatere stvari so, tudi če so bile narejene, bi se lahko naredilo mogoče. Jaz lažje mi je, ker nisem trenutno vodstvo, mislim, da bi jih jaz naredila nekoliko drugače, predstavila drugače, skomunicirala drugače. Nekaj pa verjetno bi morala tudi jaz narediti. To, kar jaz mislim, da bi že v teku teh dveh let, ampak to pravim, je lažje tukaj govoriti kot delati, jaz bi dve stvari mogoče delala drugače. Mogoče so bile narejene, pa mi ne vemo. Mogoče bi nekoliko bolj glasno in bolj trmasto, če hočete, nastopala znotraj univerze. Torej, jaz mislim, da je znotraj univerze, smo mi ne samo v zadnjih dveh letih, ampak že vrsto let nazaj, bili videni in se tudi obnašali kot zelo resna
zelo spodobna inštitucija. Torej, inštitucija, ki prvo veliko dolgo časa služi zelo veliko denarja sama in ni v breme univerze, je zelo znajdljiva, je zelo sama sebe financira in ne samo sebe, ampak tudi del časa sofinancira javne programe te univerze in te države. Torej, imamo to zgodovino in mislim, da je že apsolutno, zdaj je trenutek, mislim pa, da je že bil trenutek, da opozorimo na to, da enostavno nismo pripravljeni do skrajnosti, da so meja tega, koliko se lahko na toj fakulteti špara. Torej, mi smo, preden smo ostali brez denarja, preden smo padli v rdeče številke, mi še vedno pokrivamo svoje minuse. Ti minusi ne nastajajo zaradi tega, ker smo razsipni. Ti minusi v glavnem nastajajo zaradi tega, ker smo iz leta v leto pridobivali vse manj denarja za nekaj, kar je ta država akreditirala na tej univerzi. Torej, in smo se pravočasno na prvi stopni vrsto let gledali, kje bi lahko znotraj denarja, ki ga imamo, pametno, skrbno ta denar porabili. Na drugi stopni prav tako. Prelivali smo, dokler je bilo, zdaj pa prelivanja ni več in še nekaj. Naše programe niso preveč razkošni več. Torej, mi moramo znati povedati, nekje je meja. Če greš pod to mejo javnega programa na tej šoli, ne moreš več izvajati kvalitetno. Torej, To je ta en del, drugi del pa je, to vodstvo je apsolutno prodekana za mednarodno sodelovanje, imamo že vrsto let in so napori, da bi se nov svež denar pridobil že začeti, jaz mislim, da je zdaj končno čas, da jih nekaj vsaj končamo. Tukaj so mogoče še kakšne načine, da mogoče mečkom bolj ambiciozno gremo v tej smeri, ampak to so poteze naprej. In del drugega tega, da se poišče način, kako biti še bolj zanimiv za okolje, pa je nekaj, kar mislim, da je pomanjkljivost v zadnjem obdobju vodenja fakulteta, to je, da se nismo pravočasno začeli pogovarjati o svojem razvoju. Torej, jaz mislim, da je zamujeno eno leto pa pol časa. Jaz mislim, jaz, če bom prevzela fakulteto, se bom zdaj začela razmišljati, pogovarjati o tem. Finance so naša težava, ampak naša težava je, tudi če bi bilo zelo veliko denarja, sam se ne bi takrat tako dobro videlo, je to, da smo se razvili in da je zdaj potrebno povedati, kam bomo v naslednjem koraku. Hočeš? Vidim, ampak okay. Vse to, kar omenjate, kako razumem, so zelo Vse to, kar menite, so dolgoročni načini, kako pač prestrukturirati delovanje fakultete, tukaj pride tudi vprašanje akreditacije. Moje vprašanje je bilo čisto konkretno, zakaj se na kratki rok kljub vsemu te kratkoročne vrnoževalne ukrepe in da so najprej in predvsem prizadeli strokovne službe. Ne? Niso najprej in samo prizadeli strokovne službe. Ne samo, že vrsto let se špara in se je začelo šparati pri pedagoškem delu. Raziskovalci, raziskovalke so bili prizadeti, največ v zadnjem času so bili prizadeti strokovne službe. To je res, ampak veste, veliko časa se po malem šparalo tudi na pedagoškem delu, ampak to so nesmislene delitve. Torej, jaz mislim, da enostavno, veste, mi smo, dokler je denar bil, strokovnim službam to, kar je problem sindikalne narave, problem strokovnih služb je, da imajo v osnovi preslabo določene plače. In v strokovnih službah se to bolgeče vidi zdaj, ko so strokovne službe nad tem, kar je slabo določeno v izhodišču. In tukaj je naloga tudi vodstva in sindikatov, da skupaj določimo boljše plače. Takoj, ko bo spet denar, bomo začeli polniti to vodstvo ali katerokoli drugo, bi spet začelo nagrevati. Jaz mislim, ne, to verjetno ni debata.
No, jaz mislim, da so zadeve vse malo komplicirane. To, da se fakulteta znotraj univerze ne bi postavljala za svoje pravice ali za svoje zahteve, je smešno. Ta fakulteta je tista, pravzaprav, ki je univerza. Univerza spravila tudi v torej, tisti teden svobodne univerze, pa še kaj bi lahko našteval. Ampak kot kronski dokaz naj povem, da je tudi strani univerze naklonjeno gleda na našega kandidata za rektorja, tu sedi pred nami profesor dr. Ivan Svetlik. Tako da aktivni smo bili za dosti, nekateri iz tehnike celo pravijo preveč. Ampak zdaj nekje so te meje, ne? In te meje so, vi veste, toliko, kar dobi univerza denarja od države in o tem vam ne bi govoril več na dolgo in široko. In potem seveda, kako univerza deli te denar znotraj. In ta vreča je končna, nič ne pomaga. No, in v situaciji, v kateri smo se znašli, smo seveda začeli z varčevalnimi ukrepi. Ti ukrepi so strašno težki. Strašno težki so, zato ker prizadenejo praktično vsakega. Nihče noče, da prizadenejo njega. Morali pa bojo biti izvedeni na ta ali na oni način. To, da so najprej strokovne službe občutile to znižanje, je najbrž resnica. Prve so občutile to krizo. Razloga sta dva. Njihove plače so ostale nedotaknjene, ampak tisti torej, dodatke, ki so jih dobivali, kar je znašal približno tretjina njihovih prihodkov, ne? Se pravi, plače sicer ostanejo, ampak ta tretjina je bila znižena. In tu sta dva razloga. No? En razlog je ta, da je denar, ki je šel za te, recimo temu, dodatke strokovnim službam, je prihajal iz izrednega študija. Izrednega študija ni več. In ker ni več, seveda, praktično ni več. In ker tega ni več, seveda, tudi denarja za to ni. To je en glavnih razlogov. In to se moramo zavedati tudi naprej, da če mi ne bomo dobili nek svež denar, zdaj, je to vse življenjsko učenje, izredni študija, so tuji trgi, ali ne vem kaj, bo pač manjko tega nekega ekstra dohodka in ta manjko ekstra dohodka se bo poznal seveda na dodatkih vsem, če smem temu tako reči. Ne? To je prvi razlog. In drugi razlog je to, da je to lahko dekan naredil. In dekan je naredil, kar je moral narediti. Zdaj, zakaj se ta ista zgodba ni v določeni meri ponovila pri raziskovalcih in pri pedagogih, jaz moram reči, da pri raziskovalcih se še kar je, ali drugače povedano, pri raziskovalcih gre za to, da so itak odvisni od denarja, ki ga dobijo na svoje raziskave. Če tega denarja ni denarja za raziskovalce in v nekaterih primerih se je že zgodilo, da so bili raziskovalci na tako imenem enomesečnem neplačanem dopustu, zato ker ni bilo denarja za deliti, če smem temu tako reči. Kar se pedagogov tiče, so pravzaprav, to pa se jaz upam reči, še najmanj utrpeli, čeprav so tudi že utrpeli neka šparanja, utrpeli so tista šparanja, ki jih je lahko dekan izvedel. Tisto, česar dekan ni mogel izvesti in kar je odvisno bodi si od senata ali bodi si upravnega odbora, se seveda še ni premaknilo do te mere, do katere bi se pravzaprav moralo. In to je zelo enostavno, seveda. To so organi pravzaprav, ki ne želijo sprejemati sklepov v slabo samim sebi in pa svojim seveda poklicnim kategorijam. Ne? In to nas sicer slej ali prej še čaka, je čisto vse. Ne? Če
se zdaj ne bo naredil, se bo morali pol narediti. Ne? Ker mi z vsemi varčevalnimi ukrepi, ki jih bomo izvedli, s popolnoma vsemi varčevalnimi ukrepi, mi ne bomo prišli na nulo ali na pozitivno. Kar pomeni, da bomo morali dobiti vsaj v letošnjem letu in dovemo, bomo morali dobiti torej sredstva iz univerze, ki je naš, pravzaprav, ki je pravna oseba. Vendar univerza ima trenutno pač politiko, da sicer ta sredstva zagotavlja, ampak zagotavlja kot kredit. Kaj to pomeni? Kredit pomeni, za, da ga moraš odplačati. Ne? Zdaj, ti se lahko narediš, seveda, ah, mi pa tega ne bomo odplačali, se nekaj, naslednje leto bomo spet nov kredit in tako naprej in tako naprej. To je možno, to je možno. In to bi se seveda dogajalo. Treba je pa vedeti, da bi nas potem univerza držala pravzaprav na vsakem koraku, karkoli bi želeli, bodi si kar se tiče zaposlovanja, kar se tiče sistematizacije, kar se tiče, ne vem, vsega mogočega, kar potrebuje strani univerze, bi odgovor bil enostavno ne, dokler nam ne vrnete denarja. In to bi na dolgi rok, pravzaprav pa na srednji rok, začelo strašno izčrpavati to fakulteto in rezultat na koncu bi bil ta, seveda, da bi morali ne samo nehati razmišljati o kakršnem koli razvoju, ampak še, da bi morali nehati razmišljati o obstoju. To si seveda ne moramo prvoščati. Ne? To si ne moramo prvoščati in zaradi tega seveda obstajajo ti varčevalni ukrepi, ki so zapovedani po en stran z svet, bom rekel, torej z zakoni, ki so zapovedani s tem, koliko denarja mi dobimo. In jaz trdim, da rešitve ni brez svežega denarja. Nič ne pomaga. Mi se lahko tako ali pa drugače okoli obračamo. Rečemo, da je prišel dedek mraz, država, ne vem, nova vlada, nov minister, ne vem kdo, nov rektor. Ne bo nam prinesel tistega denarja v tistih vrečah, ki jih mi rabimo. Zato je edina možnost je, seveda, so nova sredstva pridobljena. In ta trenutek jaz itak vidim samo pravzaprav na dva načina si jih lahko pridobimo. Ne. Na trgu smo že od nekdaj, pravzaprav že nazaj, ko gleda, smo bili relativno slabi. Ne. Tržna sredstva pri nam predstavljajo od 0-3% pravzaprav dohodkov in to je kar konstantno. Še v krizi se to ni poznali pravzaprav, da bi kaj manj dobilo tržnih sredstev. Ampak to je izredno malo. Ne, zdaj, izredni študij in te stvari, to, kar upravljaš javno funkcijo, to seveda niso tržna sredstva, jih pa lahko koristiš, ne, to je jasno. No, in ne, vidi se torej, da lahko na dveh področjih, ne, eno je raziskovalno področje, ampak zahteva spremembo znotraj nas samih. Raziskovalno področje v tem smislu, da se tvorijo večje raziskovalne skupine, ki lahko kandidirajo na razpise, ker Fakulteta za družbene vede postane koordinator projektov raziskovalnih in tam tisto se tako rekoč pod narekovaj splača ne? In tam bi lahko dobili nekih finančnih sredstev. Več si lahko pa obetamo seveda z našimi študijskimi programi, ki jih A izvajamo ali prodajamo v tujino, ali B, ki jih izvajamo tu in jih prodajamo v tujino, se pravi, da pripeljamo tuje študente, ki bi zato seveda plačval. Ne? In jasno, tudi v tujini. In to je edini način, pravzaprav, da mi pridemo nazaj na tisto, na kar smo bili. Z vsemi dodatnimi dohodki, tako rekoč, ki jih potem lahko, s katerimi lahko potem svobodno razpolagaš. Ampak to bo potrebno nekaj časa. Ne? Ta trenutek, kar nas seveda skrbi, je, da se mi ne bomo znašli v položaju, ko bomo zahtevali od univerze denar, ne da bi prej vse naredili tisto, kar moramo narediti in kar se od nas pričakuje. Ob tem, to pa vedno ponavljam, da ohranimo obstoječe študijske programa in da ohranimo obstoječo živo silo. Zato, ker to je tisto, kar
dela vrednost tej fakulteti. Okay. Še ena preča razlika in shiza poleg tega razmerja akademski del fakultete strokovne službe, še znotraj akademskega dela ta razlika med pedagogi in raziskovalci. Na raziskovalce celo postavljate oba tudi ne samo en možnost dolgoročnega razvoja in financiranja. Hkrati pa zopet in še enkrat isto konkretno vprašanje kot v primeru strokovnih služb. Na kratki rok se pa zdi, da zopet se je en drugi delež odgovornosti preložen na raziskovalce, kjer se zdi, da so raziskovalna sredstva tukaj za krpanje tega primankljaja, pri čemer so nadaljne določitve, ki so pač padle na raziskovalce, take, da omejujejo raziskovalcu pedagoško delo in obratno pedagogom še vedno mogoče raziskovalno. Pričemer bi, kar se tiče vse razvoja tega raziskovanja in te problematike, bi rad citiral direktora RRS-a, Franci Demšera, ki je dejal, da približno polovica sredstev, ki jih RRS namenja za raziskovalno dejavnost, da je uporabljena za nadobremenitve že obstoječih kadrov, se pravi pedagoško zaposlenih kadrov, in da bi, kolikor bi omejili nadobremenitve, da bi imeli na 100%, ne znižali, da bi to približno zneslo za 500 novih, ne samo obstoječih, novih delovnih mest raziskovalcev. Kako se vam zdijo taki ukrepi, recimo raziskovalnem področju, možni, jih podpirate, in podobni ukrepi tudi, kar se tiče teh omejitev na pedagoškem, se pravi, kako ohraniti isto stopnjo sredstev z celo več zaposlenimi raje kot v obratno smer nižanja sredstev na plačah in številu zaposlenih. Meni se zdaj, jaz bi se še malo vrnila, to je vse povezano. Veste, mi rabimo dober načrt, mi ga rabimo čim prej in moramo, jaz sem sama nagnjena k temu, da ko denarja ni še malo več delam. In k temu je nagnjena bila strategija cele te države, da v zadnjem desetletju smo se izčrpavali do skrajnih meja. Ampak jaz bi še enkrat rekla, mi ne moramo še več in več in več in več delati. Enostavno, mi imamo javno akreditirane programe, katere pedagogi in raziskovalci vključeni v pedagoški proces izvajajo. In zato moramo dobiti toliko denarja, koliko je bilo načrtovano, ker če to luknjo še vnaprej polnimo z še dodatnim delom, delamo dve stvari narobe. Priznavamo državi, ok, ni meja. In to jaz ne mislim zdaj delati proti univerzi, kot to govorim, znotraj univerze, pomagati novemu, upajmo, rektorju, da do države zauzame eno drugačno stališče. Enostavno, mi nismo podjetje. Mi smo zelo podjetni in to je zelo dobro, ampak mi nismo podjetje. Mi smo javna šola in dokler smo del tega javnega sistema, to mora biti del naše jasne strategije. Zdaj pa, ker bi mi radi še malo več, je seveda potrebno čim prej narediti en jasen načrt. Torej, če bomo hoteli prodajati, veste, nič mi dobrega ne bomo prodali, če bomo to delali, še naš izredni študij na koncu več ni bil tako dober, kot smo se želeli. Torej, če mi hočemo prodajati nekaj, dejansko iti v strateška partnerstva z resnimi institucijami, dejansko nov svež denar in kvalitetno dodatno delo se prislužiti, potem bom vsaj del nas, ki bo na tem delal, rabi razbremenitev na tem osnovnem delu javne šole. Torej, jaz mislim, da rabimo čim prej zelo jasen načrt. Ne šparovni, ne samo šparovni in ne predvsem šparovni, ker jaz vidim, da smo meje šparanja, meni se zdi dosegli. In da nov razvoj mora temeljiti na tem, da si naredimo plan A, plan B, ampak v vsakem naredimo resno pretres, kje smo najboljši in s kom v partnerstvih lahko naredimo nekaj več,
več, obenem pa čuvamo pozicije. Konkretno vprašanje raziskovalno pedagoško delo, to ni nekaj, kar mi lahko uredimo same v hiši. To moramo delati z univerzo. In vsaj en kandidat od dveh se tega absolutno zelo jasno zaveda. Ta status, vedno je bilo jasno, če lahko zbiraš status varnega pedagoga in se ne podajaš v nevarne raziskovalne status. To je treba uravnovesiti. Torej, vsak od nas, mi smo raziskovalna univerza, mora imeti možnost in obveznost, da kombinira eno in drugo in to mora prepoznati univerza kot delodajalec, kot nekaj, kar mora biti bolj prožno in bolj, kar je drugače. Spet, gre za slabo kakovost. Ti, če ne daš raziskovalcu možnost, da je vpet v pedagoško delo za svojim predmetom, pa ne delaš kakovostno in obratno. Če pedagog nima možnosti in obveznosti delati raziskovalno, je slabše v razredu. Torej, to je nekaj, kar moramo razrešiti. To je za novega rektorja. Zadeva, katero moramo skupaj razreševati. Ja, zdaj konkretno to, kar se nam dogaja, je iz v neke vrste tudi katastrofa. Ne? To, da univerza z 1.10. ne bo več želela potrebati statusov tako imenih dvoživk, torej pedagogov in raziskovalcev, je slabo za nas. Ne? S tem v zvezi jaz moram reči, da sem zaprosil za razgovor pri rektorju tudi glede te problematike in obenem smo povabili na fakulteto tudi direktorja RRS-ja, da bi se pogovorili o tej in pa seveda sorodnih problematikah. Tako da bomo videli, kaj se bo dalje narediti. Ta trenutek je seveda ta vtis, da tako kot pravzaprav tako kot se zdaj načrtujejo spremembe raziskovalnega in pedagoškega statusa, da je to v funkciji spet tistega torej šparanja, če smem tako reči. Ne? Namreč končen rezultat teh sprememb, ki jih univerza trdi, da jih dela na osnovi za ukazane zakonodaje, ta končni rezultat tega bo seveda, da posamezniki ne bi več služili 150% pravzaprav svojega dohodka, ampak da bi služili pač samo še 130% svojega dohodka. Ne? Na prvi pogled se to zdi v redu, da je to neko šparanje prav, ne? In tudi šparaš potem pri tistim, ki jih imajo največ. Ampak kar se tiče izvedbe pedagoškega procesa, ne, kar se tiče koriščenja raziskovalnih ur, je pa en kup neznank, ki se mi zdi, da bo prinesel več težav kot rešitev. Je pa že tako, ne, vsaki taki spremembi boš imel tako imane tiste, ki izgubljajo in tako imane tiste, ki dobijo. Ne? In seveda po eni strani, no, treba zelo konkretno preračunati in videti, ampak po eni strani, kar se položaja na raziskovalnem področju tiče, je to najbrže ena od kratkoročnih možnosti mladih raziskovalcev. V pedagoškem procesu manj ali več je pravzaprav, ker je število ur tako, kot je, je vhod v pedagoški proces zadnje čase relativno otežen. Medtem ko če bi se ure sprostile pravzaprav v raziskovalnem procesu, bi tam seveda nastala en rezervar, kamor bi lahko torej za nekaj časa zaposloval mlade ljudi. Tako da vse te stvari imajo dobre in slabe, torej slabe učinke. Jaz moram priznati, da zaradi obilice dela nismo uspeli še narediti vseh konkretnih izračunov, kaj bo to za kakšnega posameznika pomenilo.
Nas pa to seveda še čaka in rezultati tega bojo najbrže v naslednjem letu. Imam še nabor nekih vprašanj, ampak samo še ta del, da razumira, potem bi rad odprl forum za vprašanja iz publike. Tudi oba pravzaprav na vprašanje k teh kratkoročnih varčevalnih ukrepov odgovarjate seveda z dolgoročno strategijo, kar je seveda super, ampak čisto konkretno, ali se bojo te kratkoročni varčevalni ukrepi, ki zadevajo tiste skupine, se pravi strokovne službe, raziskovalce, predvsem tudi mlade na pedagoškem področju v smislu prekerno zaposlenih, a se bodo nadaljevale? A boste vi dva, kot, če boste v primeru izvolitve, nadaljevala s temi kratkoročnimi ukrepi, ali sta tako zavarovana v te dolgoročne ukrepe, da kratkoročni ne bodo potrebni? Meni je tukaj, moram reči, malo težje odgovoriti na to vprašanje kot kolegu, ki trenutno ima vse številke pred sabo, vse izračune pred sabo. Če bom jaz zmagala na volitvah, jih dobim 1. oktobra. In takrat takoj naredim načrt. Zdaj ga dela še sedanje vodstvo. Jaz nisem neresen človek, jaz ne bom spravila to fakulteto v minusa. Mislim, to se mora vsak zavedati. In vsak se mora zavedati, da ni tega vodstva, ki bi lahko reklo, ne bomo več nehali, bomo vrčevati, ne bomo več nobenega grdega ukrepa. To, kar jaz obljubljam, je to, da bom začela delo kot dneva ena, da bom delala zelo veliko, da bom delala pošteno in imela celo fakulteto v očeh. In da bom poskušala poiskati rešitve, ki so fair, poštene in ki prizadanejo v najmanjši meri vse nas skupaj. Da pa bomo morali se verjetno vsak od nas nečemu odpovedovati, vsaj začasno, To bi se zlagal grdo vsak od nas, ki bi karkoli drugega povedal. Nekaj možnosti za šparanje še na pedagoškem področju, potem se bo zadeva nehala. Mi bomo poskušali še uvesti nekatere ukrepe šparanja na pedagoškem področju, ne tako, da bi koga silili ven iz pedagoškega procesa, ali ne na račun odpuščanja, da ne bo kakšnih napačnih signalov iz tega, kar bom rekel, ampak da se še sparati nekaj na pedagoškem področju, drugi pa se bojim, da smo pravzaprav končali. S tem v zvezi jaz mislim, da tu nekje junija, julija bo prišla ta fakulteta nekje do dna svojega položaja in torej jaz vidim, da pravzaprav v drugi polovici leta bi se morali določeni trendi tudi z realizacijo pridobivanja nekih drugih sredstev, ki niso univerzitetna, da bi se morali izboljšati. Ali drugače povedano, jaz mislim, da je torej, neke rezerve za šparanje še, to je treba izkoristiti, ampak pol je to tam, kamor smo prišli in jaz verjamem, da bo v koncu tega leta da se bojo trendi obrnili. Kdaj bo pa tisto potem v popolnosti zaživeli, ne, to, kar imamo v razvoju? Ja, je pa treba reči, da seveda zadeva ne bo šla čez noč, ampak računam na 3 do 5 let. Ok, na tej točki bi odprl forum vprašanja za komentarje z publike, za kandidate. Predzadnja priložnost, da ne govorite v živo, če še kaj prav posebej zanima, splošno zanima. Dobar, hvala.
bom probal biti kar se da vljuden, čeprav ravno ne slovim potem. Seveda, kdorkoli bo ratov kapitan te ladje vnaprej, bo, bom rekel, kar nevljudno v zajebanem položaju. Dejstvo je, kot oba dva zelo jasno pravita, da verjetno te špage za šparat ni več kot dost, ne, razen kakih populističnih zadev, recimo se poznamo, lahko bi luči ugasnili, zdaj pa se v temi pogovarjali, ne, če mu tako daleč prišli. Zdaj, ta neko ubesedovanja, ki jih je Mirt nekoliko nerodno izrazil, sociologija, politologija, gor in dol, ne, so prišla iz tega nekega razkoraka med legalnostjo in legitimiteto, ne, vsak pomembni, drugi pomembni igralci bo to seveda po svojo razlago, tudi jaz si bi verjetno, če bi sedel tle na drugi strani, ampak mislim, da se tega nekak treba zavedati, ne, eno so formalno pravni uzanci, ne, po katerih je so volitve akademskega zbora neke vrste bolj posvetovalni referendum, če se tako izrazim, ne, zdaj pa seveda od pomembnih drugih je pa odvisno, a se jih ta posvetovalni referendum, bom parafraziral tisti nek lepi grafit, ki je bil včasih na FDV-ju, dotakne, ne, in od te dotakljivosti pol nekako je tudi odvisno, kako naprej bomo furali ta ruzinavi brod, če se spomnim enega lepega komada, ki ga imam zelo rad. Zdaj, neka zadeva, rekel bom tako, v četrt stoletja sta moji dve najbolj znani stalnici Prhljaj in FDV. Ne? Vse drugo se je menilo, Prhljaj sem imel, pa FDV je bil vedno tle. Ne? Zdaj, če naredim neko kritično analizo, delno sta se to kandidata dotaknila, pa če bi še dodal študentski, ja, tle nekje, ta bajta nikoli ni merala resne kadrovske politike in ta bajta že dolgo nima resnega vsebinskega razmisleka. Ne? Zdaj, če se bomo v tej krizi, v katero smo pahnjeni, še bolj nekako vrgli samo to, kako bomo rezali, ne, na koncu ne bo več kaj zarezati, ne? Klobase bo zmanjkalo, ne? Ostala nam bo sem še una špikla. Ne? Tako se mi zdi, da bi treba malo bolj radikalno razmišljati. Mogoče celo razmišljati o kakih novih študijskih programih na vse zadnje. Ne? Imamo neko krizo v družbi, zakaj ne razmišljamo, ne vem, o nekem enovitem študijskem programu, magisterskem, dajmo biti časi malo bolj nori, ne? V pozitivnem smislu, v katerega bi pisovali študente, ki bi res resno študirali neko kritično analizo družbe, v kateri živimo. Ne? Treba se bo verjetno tudi malo sindikalno preorganizirati. Ne? Treba se bo verjetno tudi zavedati, da se, a veste, se reče univerza. Ne? Tle na univerzi smo zelo v različnih položajih, zelo znotraj FDV-ja, med različnimi starostnimi skupinami in med različnimi ljudi znotraj skupin. A veste, na vse zadnje, FDV ni tako velika organizacija. Ne? In kaj se dogaja pri nas, odaj kriza gre naprej, ne? Na osebni ravni te bo vodstvo vedno malo potrepljali po ramenu, ne, ne se mu nekaj uštimali, se bo kul, ne? Potem je pa vedno seveda pravno-formalni del za izgovor. Ne? Oba dva nekako izpostavljate, seveda, bajto na vse zadnje lahko prodamo, ne? Dan se lahko bi zunaj predavali, ne, ta pomen ljudi, ampak v praksi se nekako to ne izide. Ne. To je bil zdaj dober komentar. Ne. Me bi pa samo eno praktično vprašanje. Prosil bi, da mi oba dva predstavita ekipo, ki jo boste imela, če boste izvoljena. To, hvala. Mogoče komentar na komentar, če lahko. Jaz sem tako človek, ki je optimističen in mogoče mi se lahko zamiri, da sem nerealističen, čeprav ponavadi naredim to, kar načrtujem. In jaz bi načrtovala, da stopimo skupaj in delamo, ti se rekel, malo bolj noro, jaz pa mislim res inovativno, da naredimo korak naprej, skupaj korak naprej. Veliko nas je, pametni smo, mislim, da lahko zmoremo en korak naprej. Jaz dejansko, iskreno verjamem, da je trenutek krize, trenutek tudi za korake naprej. Če se resno tega lotimo, z veliko optimizma, z veliko take pozitivne energije, jaz mislim, da zmoremo.
In tukaj podpadajo v vodo. Jaz sem napisala, mislim, da v program, da mislim, da je naša dejanska, nenamišljena delitev med temi, ki se želijo spremembo in temi, ki si ne želijo spremembo. Jaz mislim, da je trenutek za spremembo. In jaz bi šla naprej. Torej, novi programe, mene se zdi, da je izgubljen čas za premislek, ne o tem, kako prišparati v starih programih, ampak začeti debato na oddelkih, ne samo na katedrah, na oddelkih, kako najboljše spraviti. In to, če gledate zgodovino FDV-ja, to je zgodovinsko FDV naredilo. Mi smo se naredili ta imidž dobre fakultete, če nas vidimo kot dobro fakulteto, se je naredil takrat, ko smo se zamislili nove stvari. In zdaj je trenutek za to, ali pa je trenutek, da se ustavimo. In veste, mislim, dno se lahko doseže kot ruzina vebrod, da padeš in da razpadeš in da te ni več. Ni nujno, da obstanemo do konca. In zdaj na to je vezana tudi kadrovska strategija. Leta 2009 smo skupaj pisali en osnutek kadrovske strategije, smo rekli, da tukaj mora imeti pomembno vlogo vodstvo, katedre in oddelke in mislim, da je to vse povezano. Ti mladi ljudje bolj noro in optimistično bomo zastavili, več mladih ljudi bo začutilo, da lahko da sebe v nove programe. In to je edino, kar nas ven zvleče. In edino to nas bo ven zvleklo. In nas verjetno bo. Konkretno, jaz imam 3/4 ekipe. Evo, zelo jasno, odkrito. Jaz sem se pogovarjala z mnogimi od vami, tukaj prisotnimi, nekaterih ni. In ljudje, ki so že pristali v mojo ekipo in sem jaz bom pojasnila, kako sem iskala ekipo. Jaz bi rada imela ljudi, ki so delovne, ki so poštene, ki si želijo delati in jaz mislim, da so sposobni in jim jaz zaupam. To so moji kriteriji, kako bi rada se sestavila ekipo. Rada bi še imela ljudi, ki so iz čim več delov fakulteta. In torej, idealno bi bilo, da so iz vsakega oddelka eden in še idealno bi bilo, da imam dva moška in dve ženske. Evo, to je moj idealen načrt in da so eni starejši, eni mlajši od mene. Zdaj, idealen načrt ni vedno uresničljiv in zaenkrat mi je skoraj uspelo in bom, jaz bom imela zelo dobro ekipo. Mislim, predstavila vam bom dobro ekipo. Torej, moji sedanji prodekane so Samo Uhan, Breda Lutar in Barbara Rajgel. In zelo iščem še, da jaz bi zelo rada imela politologinjo ali politologa v svoji ekipi in se pogovarjam z veliko ljudmi, in z nekaterimi sem tako, se gledamo, se razmišljamo in upam, da bom tudi tukaj imela srečno roko in da vam bom predstavila tudi eno dobro prodekanje ali prodekana iz politoloških vrst. Ali bi vzela kolega Bojka za prodekana? Ali bi ga prosila, misliš, da bi bil moj prodekan? Ustreza skoraj po vsem. Politolog je moški, je starejši od mene, je pokriva je področje, katere je meni zelo, zelo pomembno. Kaj pa vi boste nadaljevali z isto ekipo, Ja, no, zelo kratko glede tega, seveda jaz nijem kaj, jaz imam ekipo, ne? Jaz moram s to ekipo tudi še delati do konca tega mandata, ne? Imam, da ne bo zdaj kdo pričakoval, da bom rekel, te ekipe ne maram in bom si vzel novo. Ne? Ni res, moja ekipa je dobra, veliko dela in jo vsi poznate, tudi greši, ampak zaradi obilice dela. Tako da to je, kar se ekipe tiče. Kar se tiče pa ideje o novih programih, ja, to je seveda možno, ne? Treba jih je predlagati, ampak realnost je najbrže taka, ne? Ali uvedeš nov program na mesto enega starega,
če gre za javno službo, ali pa, če to zadevo narediš kot izredni študij in ga pač tržiš. Ne. Te dve možnosti sta, tretje ni. Ne. Predvsem, torej, predvsem drugo možnost bi jaz pa seveda zmeri krepko podprl. Ne. A lahko kandidatko vprašal kandidata, a z dvemi prodekani nameravaš delati še naprej? Zaenkrat delam z dvemi prodekani, kot vidiš. Tudi v smislu šparanja. No, jaz bi tukaj rekla, jaz mislim, da ni trenutek na tej točki šparati. Evo, jaz ne bi delala z dvemi prodekani. A boš tudi v naslednjem mandatu bi delal samo z dvemi prodekani? Predvsem odvisno od finančne situacije. Ne? Ok, prosim, še kakšno vprašanje? Jaz bom prejela bolj vprašanje za oba nazaj. Ne, spremembe v organizacijski kulturi. Ne, na celi vrsti drobnih, praktičnih zadev se nam vidi, da način prenosa informacij kot jo obajti ne funkcionira. Ne. Lejte, od te zadeve, dajmo se e-evidentirati, do recimo, kar bolj strokovno poznam, prenove portala, ker se je pozabili na študente, ker se je pozabili, da ima 4/5 mularije, pametne telefone, ni sinhronizirana zadeva in tako naprej. Zdi se mi, da to so neki problemi, vedno radi rečemo, pri nas je ogromno skritih znanj gor in dol, kako bosta ta skrita znanja izpumpala ven. Ne? A sta pripravljena za sploščanje hierarhije, tukaj smo vsi študirali teorijo organizacije ali ne? No, zdaj pa tiho. Jaz verjamem v osebno komunikacijo. To je, jaz nisem dobra v tej spletni komunikaciji in tukaj bi tebe konkretno in ljudi, ki so se že oglašali stokrat na različne načine in kritizirali našo spletno. Meni je naša spletna stran, da rečem, meni je odlično. Jaz nimam, ampak jaz nisem dobra mogoče v tem in tukaj bi se posvetovali. Ja, ne, ampak meni se zdi to, kar se mi pa zdi pomembno in v kar jaz o tem pišem in res verjamem v to, je osebno komunikacijska struktura, osebno komuniciranje in dobra komunikacijska struktura. Torej, jaz mislim, da je to ena točka, ki zelo, zelo boli FDV. Torej, zdi se mi, mogoče zaradi tega, jaz sem drugačen človek, kot je Bojko. Bojko je drugačen in to ima svoje prednosti, to ima, jaz mislim, drugo vrsto prednosti. Jaz bi se veliko krat, večkrat, bolj sistematično in redno dobivalo z ljudmi. Meni je bilo presenečenje, to Bojko ve, da smo imeli tako zelo malo, ne bom sploh število omenjala, akademskih zborov. Jaz mislim, da je nujno, da se tako pogovarjamo. Ne vedno tako, ne v vsaki stvari tako, ampak apsolutno večkrat. Večkrat, da vsi imamo možnost ene druge slišati. To je prvo, torej na najširši ravni, da lahko pridajo prav vsi, pol pa zelo ciljano, zelo redno, zelo sistematično z ljudmi, ki morajo skupaj delati. Torej, imeli smo že redne sestanke s predstojniki. Jaz mislim, da je ena stvari, ki boli FDV, ne obstoj oddelkov. Oddelki ne funkcionirajo komunikacijsko in drugače, ker ne funkcionirajo komunikacijsko, ne funkcionirajo tudi vsebinsko, kar je zelo, zelo boliče in slabo, slabo zelo razvoj. Torej, jaz vidim, jaz ne morem polno usta, jaz lahko še pol ura zdaj govorim o komunikacijah, ampak ne bom. No, jaz moram reči, da to vodstvo seveda ni imelo nič manj sestankov akademskih zborov z zaposlenimi kot pretekla vodstva. Moram pa reči, da to vodstvo je imelo več sestankov kot vsa pretekla vodstva z šefi katedr, šefi oddelkov, šefi programskih skupin, šefi centrov. Kolikor seveda te informacije potem niso bile naprej speljane, je drugo vprašanje. In tu ni vprašanje samo oddelkov, tu je vprašanje tudi katedr. In to najbrže,
Torej, ne glede na to, kar sem zdaj rekel, bom rekel, da se zavedam, da je najbrže notranje komunikacijo v tej fakulteti treba izboljšati in ja, to v tem smislu tudi že pripravljamo. Ne? Lepo pozdravljeni. Jaz imam eno vprašanje, namreč veliko visoko letečih optimističnih besed je bilo izrečenih danes o prihodnem razvoju in tako dalje. Mene pa bolj zanimajo prav konkretni ukrepi in sicer prvi sklop ukrepov v povezavi z izboljšanjem stimulativnosti okolja za prijavo na evropske projekte, ki kot vemo so pač nek zelo pomemben vir dodatnih sredstev spoh v času se splošnega vrčevanja. V povezavi s tem, to, kar je bilo mogoče že malo načeto, razrešitev tega očitno diskriminatornega položaja raziskovalcev nasproti pedagogov, ki se še poslabšuje v zadnjem času. To je en sklop vprašanj in drug sklop vprašanj me pa zanimajo pač neki konkretni ukrepi povezani s tem, da kvalitetni mladi kadri, ki imajo rezultate, pač ne glede na te rezultate, letijo na cesto in kaj boste naredili za to, da tisti, ki pa mogoče imajo možnost, da ne bi prostovoljno odšli. Ker se pač, jaz, kar imam stika z mlado generacijo, je precej taka situacija. In tako, zanima me res konkretni ukrepi, ne zdaj neke splošne vizije, ampak tako. Prvo vprašanje je enostavno, ker je organizacijsko in se tiče samo nas. Prvo vprašanje ste zastavili v zvezi podpore pridobivanja novih evropskih projektov. Mi imamo mednarodno pisarno, mednarodna pisarna, kot vsaka pisarna bi lahko delala boljše. Jaz bi se usedla z pisarno, z raziskovalnim prodekanom, z ljudmi, ki zdaj delajo in pogledala, ali mogoče še kako prerasporedimo ljudi, ki imajo, veste, v naših podpornih službah imamo ljudi z veliko talentov in veliko znanja. Torej, če bi se dalo še kako prerasporediti, mogoče uporabiti nekaj, kar nam sedaj ni samo razvidno, da je temu še boljše, da ta služba dela še boljše. In potem v času, ko nimaš denarja, je težko razmišljati o investicijah. Ampak res mislim, da bi se, ne vem na kakšen način, ampak da najdeš način, da nekaj tudi finančno podpreš to, kar oceniš, da je v tem trenutku strateška prednost. Torej, najdeti način, kako organizacijsko boljše, kako z navduševanjem ljudi in s temi mehkimi metodami, če nimaš denarja in s financami, če se od kjerkoli da dobiti. In spet jaz moram reči, mogoče bo to vse moje padlo v vodo, ampak jaz bi spet spomnila univerzo, da mi nismo sami samostojni podjetnik, nismo SPFDV, ampak smo univerza, del univerze, katera na dveh stvarih je gradila in polna usta so bila univerza in kot raziskovalna inštitucija in kot internacionalizirana inštitucija. In eno in drugo se da verjetno tudi v povezave z univerzo in z mednarodno pisarno na univerzi doseči. Marsikaj, in to so že obstajale ideje, bi se dalo tudi s povezovanjem z drugimi članicami. Torej, več sodelovanja, več dela, več povezovanja. To je, kar se da konkretno. Zdaj, druga stvar, to smo že odgovarjali. Sam večkam, da ne bi bilo, se opravičujem, da ne bi bilo nesporazuma. S tem, kar sem rekel, nestimulativno okolje, nisem mislil reči, da podporne službe v kakršnem koli smislu delajo slabo. Jaz sem veliko izkušen s podpornimi službami in glede na situacijo, ki je, delajo odlično in preko svojih zmožnosti. Jaz sem mislil, ko govorimo o stimulativnem okolju, govorimo o okolju, kjer v bistvu neke širše okolje spodbuja ljudi, da prijavljajo projekte. Zdaj, trenutno je pa tako, da pač manjšina ljudi v prostem času, poleg projektov, ki jih že izvajajo, zaradi svoje eksistence prijavlja 5 do 6 projektov naenkrat, pač veliki večini pa tega ni treba in nimajo tudi nobenih kakršne koli stimulacije, da bi kar koli v tej smeri naredili. Tako da tukaj v tem smislu mislim... Ja, povezovanje tudi med
raziskovalce, vse to smo napisala, oba dva sva napisala to v programa. Ne? Jaz mislim, da je nespodobno, da z isto institucijo s FDV, jaz bi se povezovala z UNO, ampak mi imamo težavo, s FDV grejo na iste razpise več projektov, več predlogov projektov. To je nespodobno. Nas ne jemljajo resno tam, kjer pride več prijav z iste institucije. Torej, to je najmanj, to je higiena, katero je treba preseči. In jaz mislim, da če bi se več pogovarjali, če bi obstajala ta dejanska komunikacija med centri, med oddelki, med ljudmi, ki delajo, da bi to že bilo, če hočete, stimulativno. Stimulativno, jaz imam dobro izkušnjo, sicer nisem dobro končala, ker nismo dobili projekt, ampak smo skupaj iz 4 centrov poskušali narediti projekt. In smo se spoznali, če nič drugega. Drugič nam bo uspelo. Torej, to mislim, povezovanje med ljudmi. To je ta naša organizacijska. Ampak ste spraševali še glede tega položaja raziskovalcev in tukaj smo že prej rekli. Ne gre za nekaj, kar je FDV-evskega. Gre za nekaj, v čem moramo pripričati univerzo, da se stvari spremenijo. In če eno in drugo naredimo, pol tudi mladi ljudje ne bodo šli. Upam, da. Mislim, mi moramo narediti, prej sem začela, 2009 smo začeli kadrovsko strategijo, moramo jo konkretizirati in tukaj je pomembno spet, da zafunkcionirajo centri, oddelki, torej da zafunkcioniramo na enih ravneh, kjer do sedaj smo najboljše funkcionirali na katedrah in na raziskovalnih centrih, ki so bili uspešni in so bili predvsem od lastne iniciative raziskovalcev in raziskovalk odvisni. In to je tudi mečka naravno, saj ne moramo nenehno, če biti skupaj in razmišljati. Najboljše stvari pridejo iz naših idej, ampak škoda je sinergija, ki bi se lahko ustvarila, če bi se po mojem mal bolj še dodatno potrudene. Ja, no, jaz sveda se na kakšno univerzo ne bi zanašal, da nam običajno dela več težav kot in preglavic, kot pa koristi. To, o čemer vi govorite, sveda je izključno intern problem. Vidim, torej, vse, kar se bo dal narediti, je tu, da se pogovarjamo z raziskovalci in z drugimi, tudi pedagogi, da naj vendarle prijavijo projekte, saj imajo od tega koristi. Več kot to, da ima korist, mu boš težko, pravzaprav mu boš težko serviru. Zadeva bo šla pa in bo morala jeti v več fazah. Eno je, mi smo zdaj delali pravzaprav analizo vprašanja pogojev za habilitacije in med tem seveda tudi pravzaprav analizo tega, kdaj in kako izpolnjuješ pogoje, ki jih zahteva RRS. In ti pogoji se zaostrujejo. In tle bo treba najprej narediti znotraj pač tega, te institucije spodbudo in ta trenutek se pravzaprav delajo priporočila, kako dosegati pravzaprav tiste, ne bi rekel tako, točke, ki jih potrebuje, zato da lahko potem sploh kandidiraš. Ne? In to seveda ne bo šlo in ne gre drugače kot z direktno stimulacijo posameznikov. Ne. Zdaj, nikogar ne moreš prisiliti, da se prijavi. Ne. To pač enostavno ne gre. Ne. Lahko ga pa stimuliraš. Ne. Ampak druga stvar, ki jo bo treba narediti, je seveda in tudi ne bo šlo drugače kot osebno. Pri nam niso vsi, samo nekateri so usposobljeni za vodje raziskovalnih skupin in potem kandidirati na določene projekte, ki imajo tisto, kot sem rekel, koordinativno naravo. In tam bi bilo treba sveta spet v neposredni komunikaciji doseči, da bi ti ljudje, ki jih je nepar,
šli v to igro, če smem reči. Ne? Ali drugače povedali, da bi seveda preko svojega imena, svojih rezultatov sprožili to, da se gre v prijavo velikih projektov in ti veliki projekti bi seveda potem gotovo ugodno vplivali na tako imano zaposlovanje raziskovalcev. Ne? Ali drugače povedano, ne, če pogledaš, kaj se res dogaja, ne, je to za dve stvari. Ne. Eno je tista nesrečna naša razdrobljenost IDV na ne vem koliko raziskovalnih centrov in potem še znotraj tega na raziskovalne skupine. In tisto je v enem določenem časovnem obdobju v preteklosti bilo pravzaprav nekaj, kar je najbrž bilo čisto v redu, ali pa vsaj ni bilo škodljivo, ampak zdaj se mi zdi vedno bolj kaže to, da je ta razdrobljenost škodljiva, da je ta razdrobljenost škodljiva in da jo treba, ali pa da je treba jo presešti. Seveda, glede tega bo spet najhujši odpori. In zato najbrže ne bo šlo z formalno spremembo tega statusa, ampak bo edino po mojem možno z neformalnim formiranjem skupin, ki bi segali onkraj pač raziskovalnih centrov. Jaz vam najbrž nisem čisto direktno odgovoril na vprašanje, ampak direktno je to, ne gre drugače kot z pogovorom in z prepričevanjem. In motivacijo, seveda, ne, motiviranjem. Ne. Torej, zdaj imam eno čisto prosto vprašanje, pa bi samo prosil za odgovor, da ali ne. Zviševanje vpisnin za študente, da ali ne. Kaj ste vprašali? Zviševanje vpisnin za študente na začetku študentskega leta, da ali ne. Ne. Ne, zelo hitro, ko sem ja, napisal. Najbolj enostavno. Enako vprašanje bi tudi jaz imela, sem enako, prosila bi za enak odgovor, zdaj ali ne. In sicer imam dve vprašanje. Prvo vprašanje se ožje nanaša na programe mednarodnih odnosov in evropskih študij, širše pa v bistvu na celoten FDV, ker mislim, da gre pri tem vprašanju za eno izmed najpomembnejših kompetenc, ki jo študentje FDV odnesemo z tega faksa, to je znanje jezikov. In sicer me zanima, ali bosta izvedba evropskih študij, mednarodnih odnosov in izvedba tujih jezikov ostale v nespremenjeni obliki in z ohranjanjem števila teh jezikov, z ohranjanjem ponudbe števila jezikov. To je eno vprašanje. Drugo vprašanje je pa manjšanje števila izpitnih rokov. Daline. Dajte malo časovno, veste, ne morem vam odgovoriti zdaj ali ne, če me zelo nekonkretno vprašanje. Dokler bolj možno, vedno se bom zauzemala, da naše programe ostanejo v nespremenjeni kvalitativni obliki in da dajo širok nabor kompetenc, med katerimi so ena najpomembnejših, se mi zdi, naša konkurenčna prednost, ki tega drugi nimajo, so tuji jeziki. Torej, to je. In nikoli ne bom ukinjala programe interdisciplinarne, kot so recimo evropske študije, na misel mi ne pride, ker mislim, da je to en zelo dober program. Torej, ne ukinjanje, vse bomo naredili, priden bomo začeli rezati stvari, ki so posebej tiste, ki so dobre. Spreminjati tiste, ki niso optimalne, ampak rezati tiste, ki so dobre, pa to bi bili samo morilce. Ampak torej pravite, da je opcija to, da se reže jezike, ki so dejansko ena večjih kvalitet na fakulteti za družbene vede, da se pravi, okrni ponudbo jezikov ja, za študente? Vi morate vedeti, da je zgodovina FDV, zgodovina boja za to, da ohranjamo jezike. Mi smo znotraj Univerze v Ljubljani, jaz ne vem, če je še kakšna fakulteta, ki na ta način goji, ohranja in se bori za tuje jezike, strokovne tuje jezike kot FDV. Torej, ni osnove, da bi se bali, da se ne bomo naprej borili za to. Res ne. Ampak še nekaj ste vprašali? Manjšanje števila izpitnih rokov.
Ja, ja, jaz bi apsolutno zmanjšala število izpitnih rokov. Jaz sem aktivno delam na tem na univerze, da se razumno število izpitnih rokov da študentom zaradi tega, ker to podpira delo z dobrimi študenti in zmanjšuje obremenjenost vseh z študenti, ki so manj dobri. Šestkrat opravljate en izpit, mislim, da ni spodobno. Jaz sem zelo za zmanjšanje števila opravljanja izpitov. Kar se tiče tistega prvega vprašanja, jaz ne vem, predvsem bo to, torej, kaj bo predlagala in kaj bo naredile katedre. Ne? In predvsem tam bom počakal, kar se tiče pač vprašanja tujih jezikov oziroma tudi na, na obeh študijskih smeri. Moram reči nekaj, da kar se tujih jezikov tiče, jaz nikoli nisem razumel, zakaj ni možno, da se iz drugih študijskih smeri, ki niso pač mednarodni odnosi ali evropskih študij, naši strokovni jeziki ali tuji jeziki ne morejo upisati kot izbirni predmet tistemu, ki bi to želel. Neč, ko gledamo vprašanje zaposlovanja, ugotavljamo seveda, da se številni naši študentje evropskih študij in mednarodnih odnosov sicer ne zaposlujejo direktno, bi rekel, v svojem fohu, direktno v tem, kar so, kar so študirali. Se pa zaposlujejo. In njihova prednost je znanje dveh tujih jezikov. Ampak, seveda, tudi to se ne da pravzaprav brez katedr sprovesti. Lahko jih samo prepričuješ ali stimuliraš in to je pač vse. Kar se tiče pa izpitnih rokov, pa pravzaprav nimam nekega pravega odnosa do tega. Jaz vem, da mora biti izpitnih rokov toliko, kot je predvideno z statutom Univerze v Ljubljani. Takrat, ko bo ona spremenila ta statut, bomo mi lahko spremenjali eventualno naša pravila, ampak do takrat pa naj ostane tako, kot je. Hvala. Ranka Ivele, jaz sem novinarka, pa bi vseeno zastavila eno vprašanje. Zanima me, kakšno je stališče kandidatov glede upokojevanja profesorjev, ki pogoje za to že izpolnjujejo. Koliko je takih in kakšno je vaše stališče, torej kako naj bi še sodelovali, če sploh s fakulteto in ali bi se morali upokojiti? Hvala. Zdaj, to ni enostavno vprašanje in ni enega odgovora za vse profesore in profesorice, ki so nekako v podobnem položaju formalno. Zelo odvisno je to od tega, ali gre za pedagoškega delavca, vpitega samo v pedagoški proces, ali za raziskovalca, raziskovalko. Mislim, da ena pametna kadrovska politika mora vsakega od teh ljudi pogledati kot posameznika, posameznica in po svoje je grozno pošiljati v pokoj človeka, ki ti lahko ogromno da. Še. Po druge strani, mnogi posamezniki in posameznice si mogoče želijo drugačen tip odnosa z univerzo, z bivšim delodajalcem ali sedanjim delodajalcem. Mogoče v kakšno. Mi smo imeli dolgo, nekaj nazaj, dolgo časa, institut paralelne nastavitve, kateri se je meni zdel odličen. Zdaj to zveni lahko malo nerealistično v sedanji situaciji, ampak to je nekaj, kar je akademski zelo dobro. Mi smo imeli asistente, ki so na koncu
delovne dobe profesorja, ki je odhajal, bili paralelno nastavljeni in so največ pridobili v tem zadnjem času od profesorja, ki je odhajal. Tega nažalost ni več. To je institut, ki smo ga zgubili in je strašna škoda, ker je pomagal temu odhajajočemu človeku s to še zadnjo gesto prenosa svojega znanja na mladega človeka in temu mlademu človeku pa strašno pomagal na začetku pedagoška karijera. Torej, jaz mislim, da bi v enem lepem akademskem svetu to morala postati ena praksa. In zdaj, če je to ideal, pol pa v sedanjih okoliščinah, maksimalno se temu približati. Torej, nobenega človeka, ki ima in si želi še ponuditi fakultete, oziroma, pazite, zdaj, tukaj apsolutno je potrebno pogledati tudi na mlade ljudi, ki vstopajo. Ne? Ta idealen model je imel in tega, ki odhaja in tega, ki vstopa. Torej, maksimalno se približati temu, da vsebinsko, akademsko dobimo največ, seveda v teh žalostnih okoliščinah, v katerih delujemo. Ja, zdaj, jaz ne vem natančno, kako naj bi izgledal idealni svet, ampak realnosti so pač take, da smo mi v preteklem letu, oziroma tem in preteklem letu, upokojili 4 profesorje, ki so izpolnjevali tiste pogoje, kot jih je pravzaprav priporočila univerza. To je izjemoma po 65. letu, če, torej ja, izjemamo po 65. letu in ne dlje kot do 73. leta, seveda vmes je pa tist delovna doba, če jo izpolnjuje. To smo storili, v letošnjem letu nas ne čaka in tudi v naslednjem šolskem letu nas ne čaka kakšno to vrstno pravilo ali drugače v naslednjem letu ne dosegajo novi profesori teh pogojev. Tako da v principu tega problema ali tega vprašanja pravzaprav na tej fakulteti ne bo. Smo pa tudi vsem tistim, ki so nas zapustili v tem času, seveda omogočili, da so še zmeri na fakulteti v smislu, v prostorskem smislu in v smislu koriščenja ostalih torej storitev te fakultete in seveda lahko še mirno naprej delajo, predvsem raziskovalno, pišejo, seveda njihova vrata so tudi odprta za študente in ali drugače povedano, ostali so v svojih kabinetih, in jaz mislim, da je to tudi pravi način. Ne. Morda za na konec eno malo širše vprašanje. Namreč, ali kandidata mislita, da bi lahko naša fakulteta v naslednjem mandatu, oziroma ali bi bilo treba, da kaj stori, preko univerze oziroma sama zato, da naša država končno sprejme en zakon o financiranju visokega šolstva. Kajti na tem področju gleda, da vladajo zelo nestabilne, čudne razmere, ker kolikor vem, univerza sklepa letno pogodbe o financiranju, kar pomeni, da prihaja tudi do velikega odvisnosti od nenazadnje vsakokratne politike. Hvala lepa. Ne. Ta trenutek se mi ne zdi, da bi morala fakulteta kaj več s tem v zvezi narediti. Razlog je zelo enostaven, na tem stališču stoji tudi univerza in to, da bo to storjeno, imamo obljubo zdajšnjega ministra in upam, da jo bo izpolnil. Če bo temu tako, seveda nek angažma fakultete to ne bo potrebno. Če pa ne bi temu bilo tako, je pa seveda drugo vprašanje.
Da, k temu mogoče jaz dodati, da je to stališče seveda univerza. To je zapisano tudi v memorandumu Svobodna univerza in zelo jasna zahteva vseh torej univerz, v katere smo vključeni. Mislim, da nič narobe, ni pa da vedno, ko se nas sprašuje, vedno, ko so novinarje zraven, to še podčrtamo, ker brez tega je nemogoče opravljati poslanstvo univerze in s tem tudi fakulteta. Torej, večkrat povemo, večkrat bo možnost, da bo sedanje ali katerikoli drugi minister nekako to dojel in uresničil. Še kakšno vprašanje? Jaz sem se dotaknila na ta način, da sem rekla, da je treba narediti korake naprej v oblikovanju jasne, razvidne, transparentne kadrovske strategije na fakulteti. Torej to, kjer smo en del korakov že opravili, je treba formalizirati in tukaj opet ne samo vodstvo, ampak oddelke in raziskovalne centre, oddelke, govorim, da bi presegli to vezanost mladih ljudi na mentorje, na katedre, torej poiskati rešitve v okviru možnosti, ki jih imamo in spet, jaz se spet čutim kot del univerze, to mora biti, jaz nisem še brala programa novih kandidatov za rektorja, ta univerza mora imeti kadrovsko politiko, ta univerza mora najdeti načine, kako misliti svoje podmlajevanje, torej raziskovalno in pedagoško. Če navežem to vprašanje s tistim prej od upokojevanja, mislim, to lahko brez pretiranih analiz špekuliramo, da trend se bo samo povečal, če bo ta politika podaljšanja pač tudi onkraj pač meja zaposlovanja pač za tiste ljudi, ki izpolnjujejo pogoje za penzijo na eni, na drugi strani se bo odpuščalo pač mlade ljudi, jasno se bo trend prevesil na eno stran in v korist pač zgolj ene generacije v tem razmerju. Ne? Veš kaj, vedno so kalkulacije, če nimaš jasnega načrta, ali kako si rekel, špekulacija. Če nimaš, reči, da lahko ja. Verodostojno špekuliramo, da tako bo, mislim. Ja, meje rasti so, veš, zdaj en generacijski premik se in lahko računamo, kdaj se bo zgodil in pol verjetno so, pol je misliti, kako in koliko časa in kdaj bomo dobili nove ljudi obljubljati. Zdaj, da vsak, ki pride na fakulteto kot mladi raziskovalec, bo tudi ostal na fakulteti kot mladi raziskovalec, bi bilo, mislim, oprosti, laganja. To nobeno vodstvo ne more zagotavljati. Ne zagotavljati, ne obljubljati. Zdaj, pomembno je v tej točki imeti jasno kadrovsko strategijo selekcije in spet razvoja. Ne, če mi vemo, da smo nekje zaposlovali v enih delih, kateri so se razvili zdaj do te točke, je treba pametno pogledati organizacijo kot celoto in videti, kje zdaj rabimo nov kadar, kje nas manjka. Mislim, treba je narediti, temu se reče kadrovska strategija. Ne špekulirati, ampak če pa gledaš samo po starosti, ja, nekje je meja. Ja, ne, jaz mislim, da seveda to žal ne gre. Ne, jaz bi najraj imel, da bi pravzaprav ne univerza, ampak da bi fakulteta vodila lahko kadrovsko politiko, jo ne more. Kadrovska politika na tej fakulteti se vodi preko katedr, kar se tiče pedagoškega procesa in vodi se preko raziskovalnih centrov oziroma programskih skupin, kar se tiče raziskovalnega procesa. Taka je realnost. Tudi sistem, ki je naštiman na to pravzaprav. Ne? Fakulteta nima novega vpliva na to, kateri raziskovalec se prijavi kot mentor mlademu raziskovalcu, niti nima vpliva na to, kateri posameznik se prijavi kot kandidat za mladega raziskovalca. Ne? Potem ga sam dobimo na fakulteto in potem se reče, ja, zdaj pa to je pa zdaj problem vodstva.
Isto je pri katedrah. Ne? Katedre so tiste, pravzaprav, ki razpolagajo z urami, če smem temu tako reči. Ne? In one, po domač povedano, delijo tiste ure. Ne? Zdaj, mi se lahko pogovarjamo o tem, ali je to dobro ali to ni dobro. Jaz osebno mislim, da to ni dobro. Ampak tako je. In tu kakšnih sprememb jaz ne bi pričakoval. Ne v tem letu, ne v naslednjem mandatu. In kdor vam bo rekel, da, bo tu, da so tu možne spremembe, jaz mislim, da si bo zmislil. Ampak to je treba vedeti. Ne? To je treba vedeti in, pač torej, ne, zaposlovanje zmeri pri nam v osnovi prihaja od spodaj na vzgor, če smem temu tako reči. Ne od zgoraj na vzdolj. Kar se tiče odpuščanja, jaz sem rekel, da, torej, kolikor bom jaz to lahko, bom seveda vsakršno odpuščanje preprečil. Ne? Res pa je, tu je pa zdaj treba povedati, ne, da je ena druga kategorija, ki, kjer seveda ne gre za odpuščanje, ampak gre za končanje pogodb. Ne, teh začasnih pogodb, na katerih so. In tam pa, ja, jaz se bojim, da, torej ne bojim se, vem pravzaprav, da, ne bo, da se ne bo dalo vseh teh ponovno zaposliti. Ne. Ta trenutek bo potekel, bojo potekle pogodbe, zdaj v teh mesecih, bojo potekle pogodbe 22 mladim raziskovalcem. 22 jih ne bo mogoče zaposliti, ne? To je enostavno. Ampak že spet nekaj se jih bo dal, ne? Ampak preko raziskav, ne? Ali pa preko katedr pravzaprav da vstopijo v, v pedagoški proces. Ne? Vodstva verjemite mi, imajo tu zvezane roke. Jaz bi zastavila mogoče še dve vprašanje iz tega nabora prijetih vprašanj. Imela sem pač v pogledu to, pa so kratka, tako da se mi zdi mogoče bi še vendarle, ker opažam, da strokovne službe v nekem delu in pa mladi so tukaj ostali. In to je najbrž tudi indikativno na nek način. Rekli smo, oziroma Mirti je citiral direktorja ARRS, po katerem je več kot polovica, oziroma vsaj polovica slovenskih raziskovalnih sredstev namenjena za nadobremenitve nad 100%. Vemo, da tudi pri nas vodje raziskovalnih centrov in tako naprej, ne le, da so nadobremenjeni, celo nelegalno nadobremenjeni so, pogosto, na 153%, kar naj ne bi bilo več možno, če si 100% pedagoško pokrit. Vendarle so najbrž neke rezerve za mlade z tega naslova. Bi bilo prvo vprašanje, če se s tem strinjate. Drugo vprašanje, ki je ravno tako iz tega nabora, je nekoliko modificirano, glede na to, da sta v različnih položajih, vendarle. Za profesorja Bučarja, če lahko pojasnite izbor oziroma kriterije, po katerih ste izbrali promocijski film Fakultete za družbene vede, torej izbrali ste tistega, ki je bil koproduciran ali produciran strani RTV Slovenija in o katerem so se kresala mnenja vsaj po hodnikih, če že ne širše. Vas, profesor Kanjo Mrčela, pa sprašujem, katerega od obeh bi vi izbrali, če ste seveda sploh uspeli videti oba. To je bilo še, mislim, da v naboru. Strokovni delavci so se, mogoče da še povzamem, odzvali zelo množično, večinoma z enim in istim vprašanjem, ki je bilo mogoče premalo izpostavljeno, in sicer revni so. Njim se pridružuje akademski proletariat mlajše generacije, ki bodi si se jim pogodbe iztekajo, bodi si jih sploh nimajo, bodi si imajo ure, pa imajo avtorske pogodbe. Tukaj ne gre za generacijski boj, pač pa za razredni, pa vendarle se te razredi nekoliko ujemajo z generacijami. Zato vprašanje, ali ne menite, da tisti, ki izpolnjujejo pogoje za upokojitev, vendarle ne bi iz teh istih akademskih standardov, v katere se vsaj delamo, da še zmeri verjamemo, ne,
kaj ne bi oni prevzeli breme avtorskih pogodb, mogoče, ne? Na ta način ostali še vedno vključeni v akademsko dejavnost, preskrbljeni in omogočili mogoče izhod iz revščine tistim, ki so tam še vedno in ne morejo pravzaprav sami tega presečiti. In iz tega izhajajoče tretje vprašanje ni, kako boste zagotovili mladim, da preživijo, pač pa, če boste postali dekanja ali ostali dekan, kaj boste naredili, da ne pobegnejo drugam, ker tukaj pravzaprav nimajo niti interesa več? Ja, to so težko vprašanja, seveda. In jaz, ko bi morala se odločiti, komu vzeti, človeku, ki ima zelo veliko, ali človeku, ki ima malo ali nespodobno, malo bi vzela temu, ki ima zelo veliko, evo, zelo jasno in direktno. Torej, jaz mislim, da so meje, do katerih lahko greš in da je nespodobno, da so razlika prevelika med ljudmi. Znotraj ena družba in apsolutno tudi znotraj ena organizacija. Jaz vem, v kaj trčim tukaj. Jaz tukaj trčim v senioriteto, trčim v akademskost, trčim v vse to, ampak mislim, da če bi morala se odločiti. Dekan je lepo povedal, šel je do kam se lahko gre in ne on, če bi ostal, ne jaz, če bi začela. Zagotovo ne bi šli globlje. Za okus mnogih je že to bilo preveč. Za okus mnogih so mlade že sedaj v brezizhodnem, v nespodobnem položaju. Veste, jaz ne bi rada, da razumete, da mislite, da ne razumem vaše situacije. Mnogi smo zelo dolgo na tej fakulteti bili v zelo podobnem položaju. Jaz sem dobila osebno, kolega verjetno podobno, jaz sem osebno dobila prvo pogodbo za nedoločen čas, ko je človek, ki sem ga nadomestila, šel v penzijo. Torej, akademska služba je nekaj, kar je tako in je povsod tako. Tudi, ko je veliko denarja, je akademski svet ena specifična situacija. Ko denarja ni, ko je družbena in ekonomska kriza takšna, ki jo čutimo danes, je seveda vse to še hujše. In zaradi tega, bi jaz rekla, se sme tudi v akademskem okolju pol vzeti tistim, ki imajo več, da se ne ogroža tiste, ki nimajo nič več. To je ta najhujša stvar. Glede filma pa to je zelo enostavno. Meni je bil zelo, to tudi dekan sedanje. Jaz sem bila presenečena, da sploh smo šli delati nov film. Mislim, da je nov film bil bistveno umetniško slabši. Ni mi bilo jasno in na moje direktno vprašanje, zakaj si pustil ta film, je kolega dekan rekel, da niti vedel ni, da se dela. Torej, verjetno tudi njemu ni zelo všeč. Mene ni všeč bil ta drugi film in bi izbrala prvega. Oba dva sem videla. No, ena težav te fakultete je komunikacija. Stokrat nekaj rečeš, pa še zmeri. Kolegici sem lepo razložil, da fakulteta s tistim filmom ni imela nič, zdaj vam bom še enkrat desetič razložil, ampak ko je začela govoriti, je rekla, mi smo. Nič nismo mi. Ta film nismo naročili, nismo ga plačali. Je avtorski film pač nekoga na RTV, Zakaj smo ga takrat na eni prireditvi predstavili? Zato, ker ravno takrat bil gotov. Priložnost je bila, prilika je bila. Smo rekli, aha, prav, ravno si to naredila, prav, pa dejmo. In smo ga predvajali. To ni promocijski film FDV. Ga tudi nikjer ni. Ga nimam. Ne jaz, nekdo drug na fakulteti. Ni promocijski film. Je avtorski film neke dame. Ki ga nismo naročili, nismo plačali, ne vem, kaj naj še rečem. Kako? To je pa prejšnje vodstvo počelo, morate njih plašati, ne? Men tisti film, recimo, kot promocijski ni bil všeč, ampak že spet, jaz tistega filma nimam, tistega ga ni,
ga ni v knjižnici, ker bi moral biti, pa ga ni. Tako da se obrnite na, a je zdaj v knjižnici. No, pa dolg časa ni bil, ne? Ne? Tako da se na avtorje obrnite, ne? Ampak film kot tak, jaz za promocijo doslej nisem dajal, ne tega, ne onga, ne kjerkakoli drugega, ne? Ampak to ponavljaš, to ponavljaš, ne? Zdaj tega prvega so delali študente. Pa več njih, ne, se nikoli ne bomo zadovoljni za... Hvala Bogu, jaz bi... Jaz sem zadovoljni, dobro. Jaz bi spoko, ko bo v tej bajti zadovoljni. Da grem zdaj nazaj na vaše vprašanja, ne. To posameznike upokojiti, jih eventualno prače preko avtorsko normalno, seveda, jasno. Kako? Sej, ne, na ravni, ki je bilo to mogoče, tega pa nisem videl. Ne? Podaljšali smo vsem tistim pravzaprav, ki se, torej, tistim, ki imajo raziskovalna sredstva. Ne? Ker so oni bili tisti, ki so pridobili raziskavo. Ne? In tistim smo podaljšali. Ne? Sej. Ta gotov, ta stvar, je pa tako, tu gre za, mislim, da dva, štiri ljudi ali nekaj podobnega, ne. Niso to zdaj neke množice, da nam te mislili. In jih tudi... Kako? A ne, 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 kje pa? Ne, ne, ne. Ne. Eni od njih so še eni od njih so še, no, pustimo, ampak že spet, ne, če je to nosilec projekta, je nosilec projekta tisti, ki odloča, kdo bo zaposlen na tistem projektu. Ne more tega dekan početi, ne more. Ne ta, ne oni, ne ta tretji. Ne? Moram te malo intermedirati. Jaz popolnoma razumem mlado generacijo. Jaz tudi. Nek kolega približno naše tretje rekel tako. Nekoč na FSPN-ju si imel IF, a boš dobil kredit od fakultete, a ne za stanovanje. Ko je malo mlajša generacija imela, a boš dobil neprofit, ali kako ste imeli tisto stanovanje, ne. Moja generacija imela, te bojo zaposlili za nedoločen čas, ali ne. Jaz sem gočen, sem bil pri 40. Ja, ta generacija nas zdaj, a bomo s tem dva cirkovala, da bomo mogoče nekoč zlezlo nekam, ali pa nekaj nekam drugam. Ne? In ti, jaz bi tudi v njihovi poziciji zelo težko gledal, da nekdo, ki gre lahko v penzion, ne gre v penzion, ali ne gre v penzion, saj polovično, kot so nekatere kolegice naredila na FDV-ju, da so lahko svoje in kolege. In kolega zaposlile. In zelo težko seveda gledajo in gledaš, da veš, da ima nekdo 150% verjetno tudi težko gledaš, da je to v zunanjih, čeprav mogoče ne vejo, da prek zunanjih šparamo, ne. Skratka, po vsebinski plati pa ne, in to je seveda tudi nek pritisk, ki ga moramo delati preko univerze, moramo delati na politiko, dokor smo javni zavod, mi bomo imeli luknjo, veste, da to kolegica z novinarstva pove, ne smo v delu lepo povedali, da imajo luknjo, da je neka srednja generacija kvalitetnih novinarjev manjka, ne. Nam se bo zelo malo zgodilo, da bom ne vem. Jaz sem mlad, jaz sem nečutim, mislim, po eni strani vse protečno, jaz sem tako blazno pripravljeno. Dejansko sistemsko smo v nekem kažinu, da bomo imeli luknjo, da nam bo zmanjkala ena cela kohorta, ker sposobni seveda ne bojo čakali. Ne, ne z mednarodnih odnosov, ne luka, ne vem kdo drugi, krasni, super, mladi ljudje. Ne. In jaz malo poznam, kakšna je ta situacija, recimo, ne vem, v Srbiji, v Bosni, gor in dol, ko so stari profe, ki niso tujih jezikov govorili, pa so pobegnili, imajo neko to luknjo generacijo, pa mladi, ki so bili tako ljudi, da so nazaj prišli, pa so pobegnili gor in dol. Tega si ne želim, ne. Tega se verjetno treba zavedati. Treba se zavedati in stiske teh ljudi, in stiske
servisa skupnih služb, kot smo včasih v socializmu rekli, in poskuša to reševati in znotraj inštitucije in s pritiski, ne? Ker drugače smo gotovi. Ne, jaz dejansko mislim, da to ena strategija je in da jaz res ne strinjam, da tukaj vodstvo nima prav nobene vloge. Mi smo leta in leta podpisovali, recimo to je nekaj, kar nas zdaj tepa, ne? To, da zaposlujemo znotraj omejene vreče denarja. In to so delala vodstva, to smo mi delali. Ne? Torej, ne res. In ti imaš pritiske, se tega se spomnimo. Pritiski so iz katedr, ti pa lahko rečeš, dajte argumente, zakaj tukaj da, zakaj tukaj ne. Torej, ni čisto, da nimaš kaj. Mi smo začeli ene stvari. Prej je bilo še manj transparentno, zdaj je bolj transparentno. Tukaj je en razvoj. Mislim, ne razumem, kako se ti zdi, da nič ni možno. Meni se zdi, da se korake delajo. In me skrbi pravzaprav, če ti misliš, da nič ni možno. Več. Ne, 12. In pa šestih je še novih ostali. In pač mi ne pričakovali, ni da bi mi pričakovali, da mi pač zdaj moramo ostati na zaposlitvi, ne. Zdaj, jaz nisem te situacije, ampak so pa drugi kolegi v situaciji, ki pač bojo jesen mogli delati na avtorsko pogodbo, če bojo hoteli delati. In tle ni stvar, da oni hočejo ostati, tam je izkazan interes katedre, da oni pedagoško sodelujejo v pedagoškem procesu. Ne? Torej, ni, da, in da se tega ne da urediti. Imajo ure za naslednjo leto napisano na urniku so. In da potem totalni, to je dumping. Če o tem govorite. Ne? Mi imamo trenutno že spet za 9 vloženih na univerzi v Ljubljani sistematizacijo. Ne? Jaz pričakujem, kljub mojim pogovorom in tako naprej, da nam bojo najbrž vse zavrnili. Zadeva je zelo enostavna, kje mi trčimo problem. Trčimo tam, ko smo, in to je bilo ob času, ko smo zaposlili nekoga na pedagoško mesto, ki ni imel ur in tisti trenutek nam je univerza rekla, zdaj naprej ne dobite nobenega več. In od takrat naprej mi tudi nismo dobili nobenega več. In tu je zadeva problematična. Mi ne obupamo. Vedno spet, kot rečeno, zdaj smo jih spet 9 poslali na univerzo. Ampak, kaj naredi univerza? Univerza pogleda, tokle imate denarja, nema zaposlitev. Zdaj, ker se je spremenil upravni odbor in mogoče, ker se bo spremenil rektor, se bo mogoče politika univerze spremenila. Ne vem tega. Ampak ta trenutek imamo ta problem. Ti uložiš enkrat, uložiš dvakrat, uložiš trikrat in pride nazaj. Ne. In razlog je samo finance. Nič drugega. To je eden od tistih razlogov, zakaj jaz tudi pravim, da bi bilo treba, šparati tam še nekje, ker se da in tako naprej, da bi si ta položaj izboljšal. Ampak to je razlog, če me o tem sprašujete. Vendarle je za dopolniti tukaj v začetku aprila, mislim, da prvi polovici sta bila 2 pedagoška razpisa za fakulteto za družbene vede, javno objavljena na spletni strani Univerze v Ljubljani, mislim, da je šlo za 2 asistenta s doktoratom. Tako da signal, ki pride do druge strani, je, da očitno vsega se pa vendarle ne zavrže na upravnem odboru in potem se seveda pojavljajo špekulacije o morebitnih lobiranjih in tako naprej. Tako da mogoče je problem v resnici v komunikaciji. No, da se stvari potem... Morda, ampak v vseh teh primerih, spoštovane kolegice, kolegi, vedno lahko pridete do mene ali do kogarkoli, ker v vseh teh primerih je treba pa, veste kaj, pogledati čist konkretno osebo in zakaj je v osnovi šlo. Ker tudi oni tam presojajo pa personam, ad personam in seveda
recimo, veste, pa so pa že tiste razlike, ponekod rabeš sistematizacijo delovnega mesta, druge jo ne rabeš sistematizacijo delovnega mesta in tako naprej. Skratka, bi bilo treba zelo konkretno pogledati, ampak kadarkoli želite, prosim, Sabina bo vam takoj dala termin in bomo šli pogledati vsakega posameznika, kaj se je zgodilo. Jaz ta trenutek ne znam na pamet reči, kaj je bilo za dve delovni mesti in zakaj ste tam bili in kako je bilo, kako je bilo pa odločeno ali karkoli je bilo. Ja. Konkretno je treba pogledati, zakaj je šlo. Kar si jaz upam reči, je, da vse vloge, ki pridejo, obravnavamo enako. Gledamo pokritost in če je pokritost, seveda damo zadevo naprej. V zadnjem času se je zelo zakorenil nek korporativističen diskurs v smislu korporacij, šefov kateder, core biznisov in, prosim, a odhajate? Ja, jaz sem opozoril, kolega, jaz imam ob dveh predavanja, to bo zdaj čez par minut. No, dejte. Zanima me, kot bodoči dekan, a se bo, ker ta, pač to, kar sem upozoril, se ne dogaja samo na diskurzivni ravni, ampak tudi na operativni z varčevalnimi ukrepi, odpuščanjem, kot kolegica upozorila, nepodaljševanjem, prekarizacijo mladih in v bistvu s tem neko vrste razredne razlike. Zanima me, kot bodoča dekanja ali bodoči dekan, a se boste zauzemali, dopuščali še vedno pod to korporativistično ali se zauzemati za zavod, torej za inštitucijo, izobraževalno inštitucijo, ki je javna inštitucija in se zauzemati za pravice v tej sferi, torej tako na univerzi kot na ministrstvu. Ne vem, če sem pravilno zastopil vaše vprašanje, moram kar odkrit povedati. Mi smo javni zavod, ne? Pravzaprav, torej, in seveda, kar se tega tiče, jaz mislim, da moramo ostati nobene privatizacije, če to mislite ali kaj podobnega. In seveda, kar se mene tiče, če gledamo tele, torej, študijske programe. Jaz osebno se zauzemam seveda za brezplačne študijske programe, brez omejitve vpisa in mislim, da je to naše poslanstvo. Ne vem, če sem vam odgovoril s tem, ampak... Mislim, jaz bom zelo kratka. Jaz razumem, gre za trg dveh svetov in seveda smo apsolutno moramo graditi strategijo te fakultete na tem, da nismo podjetja, ampak smo akademska institucija. Okay. Hvala še enkrat obema in pohvale vam, da ste zdržali do konca. A to nama. Ne, vi ste po podožnosti.